Tako slovesno je bilo na Colu pred dobrim letom ob odprtju sodobnega šolskega objekta, v katerega se je z novim učnim letom naselil običajni otroški vrvež. V neposredni bližini pa so gradbinci Ajdovskega primorja nadaljevali z delom in začeli z izkopom za gradnjo telovadnice, s katero je šolski okoliš v središču vasi zaokrožen. Želja se je ravnatelju, njegovim sodelavcem in predvsem učencem začela uresničevati v letošnjih spomladanskih mesecih, ko je telovadnica dobivala končno podobo. Sredi poletja smo že lahko spremljali zaključna dela in nameščanje opreme. Torej, mi računamo, da bo telovadnica dograjena prav do 1. septembra, kajti dela so že v taki fazi, da lahko to tudi, na to tudi upamo. Morda bi lahko ob ravnateljevih predvidevanjih za trenutek skočili v preteklost športnega udejstvovanja covskih osnovnošolcev in tudi krajanov. Prvo igrišče, ki je bilo peščeno, je v 70-ih letih zamenjalo asfaltno, to pa se je moralo nazadnje umakniti prvi adaptaciji šole v začetku 80-ih let. Zrasel je športni center Lipov gaj, utrinki so z otvoritve, ki pa v slabem vremenu in predvsem po zimi seveda ni omogočal normalne dejavnosti. Edini prostor za vadbo in tudi za različne prireditve je bil majhen in neugleden prosvetni dom. Pričakovanje nove telovadnice je bilo tako iz leta v leto večje, želje pa so se, kot rečeno, uresničile pred kratkim. Učenci so novo pridobitev preizkusili že v prvem jesenskem deževju in skupaj s krajani na to dočakali slavnostno odprtje, ki ga je popestril tudi minister Slavko Gaber. Lahko temu odprtju rečemo majhen korak za ministrstvo, velik korak za cel? Pomemben korak, mislim, da za vse v Sloveniji, seveda še toliko pomembnejši za kraj. Ker se mi zdi, da marsikater kraj v Sloveniji živi svojo šolo. Zato to vsekakor velja in jaz sem vesel, da je v koncu pripeljan ta veliki investicijski ciklus. Verjetno bi lahko rekli, ker investicijski ciklus tega stoletja, kar zadeva šolstvo. Ste tudi kot arhitekt ponosni, da je telovadnica narejena, je taka, kot ste si jo zamislili? Prav točno taka, kot sem si jo zamislil, ni, ne? Ampak je približno taka, kot sem si jo zamislil. Ponosen, seveda, da sem, ker po vseh teh pripetijah in vsem, kar je bilo, ne, se mi zdi, da smo lahko vsi ponosni in vi Covčani in občina in šola, da ima en tak objekt, ki skupaj šolo tvori eno tako ta pravo celoto in da Colu en tak ta prav center. In sedaj k uporabnikom. Najprej še enkrat k najbolj srečnemu ravnatelju v Sloveniji, saj je na čelu kolektiva, ki ima zavidanja vredne pogoje za delo. Ja, zdaj ne vem, ali sem najsrečnejši, lahko da je še kdo tudi dobil mogoče telovadnico v tem času. Vsekakor bi rekel pa, da tukaj v bližini ne vem, če je kdo trenutno zdaj odpiral tak objekt. Zato sem zelo zadovoljen, da imamo to ta objekt, v katerem bomo imeli dostojno in normalno športno vzgojo. Učenci so bili kar malce zadržani, ko smo jih spraševali za prve vtise. Se mi zdi všeč zato, ker lahko več stvari počnemo. Tudi tisti, ki so trenirajo, ni en kakšen šport, so pa še zdaj na svoj račun, ker lahko tudi pouki tako delajo. In tako fajn, ker lahko vse stvari lahko počneš, kar češ. Dopada se mi, zato ker lahko gremo, tudi ker je bolj mrzlo telovat. Telovadnica se mi zelo dopade. Imate danes prvo uro telovadbo? Telovadbo smo imeli že prej, pred otvoritvijo telovadnice. Zdaj pa super. Res velika in lahko počnemo kar čemo. No. Ob sami telovadnici, ki meri 831 kvadratnih metrov in v kateri je osnovna oprema za športno udejstvovanje, je pomembna pridobitev tudi podhod, ki jo povezuje šolsko stavbo. Zavidanja vredni pogoji tudi za športnega pedagoga. Ja, za učitelja športne vzgoje to pomeni končno, prvič v zgodovini Cola, da je neke normalne pogoje za športno vzgojo, razen za športno vzgojo tudi za aktivnosti kroškov, predvsem rokometnik je doma na Colu, potem mogočemo začeli z novimi kroški, košarka, namizni tenis, badminton in nadaljevali seveda z nogometom. Telovadnica ima praktično samo eno napako, saj nima ustreznih dimenzij za igranje rokometa, ki je sicer zaenkrat edini organiziran šport na Colu. Kljub temu pa tudi mladim rokometašem v večernih urah ne bo več treba prezebati na prostem. Zima je bila sigurno glavni problem glede treningov.
Odhajali smo na tekme, čeprav nismo imeli v določenem tednu nobenega treninga. Sedaj bo to drugače in upam tudi na napredek posameznih igralcev normalno bo večji. Se bo lahko tu treniralo, kajti mere niso rokometne? Treniralo se bo izredno težko, kajti mere niso prave. To, da postavili si bomo gol, mogoče po širini dvorane, dobili bomo neki kompromis, da bomo zadovoljili vsaj treniranje na en gol. Čeprav so imeli številni krajani pomisleke ob dejstvu, da bo novogradnja korenito posegla v samo vaško jedro, pa lahko danes rečemo, da je Mavrična šola lepo zaokrožila podobo Cola in obenem prispevala novo kvaliteto vsakdanje življenje na tem slikovitem območju na robu Trnovske planote.